terenska ekipa je obiskala kmetijo, ki v zadnjih letih doživlja pravi razcvet. Gospodar Žiga Kršinar je ostal doma in se posvetil izključno kmetovanju. Povprašali smo ga, zakaj se je odločil za ta način življenja. Ja, jaz že kot majhen otrok sem pač bil navdušen nad živalmi pa nad kmetijstvom nasploh. Včasih sta moja dva stara starša imela doma eno kravco. Jaz se še spomnim zadnjega bika, ki je šel iz hleva, se pravi eno govejo živino smo imeli. Potem je bil pa hlev dolga leta prazen in sem jaz večino svojega časa kot otrok preživel pri sosedu na kmetiji. In sem že takrat se zaljubil v to življenje in pa se je stvar življenja, da greš v šolo in sem sam komi čakal, kdaj sem po šoli lahko prišel domov in hiter letok spet sosed. Tudi v srednji šoli pa sem nekako, ne vem, koliko sem bil lih star, ampak sem bil v osnovni šoli, sem babi nahecal, da smo kupili eno kozo. In tako se je začel z eno kozo, potem smo imeli dve, tri, ki sem bil pa jaz starih 17 let, je pa babi rekla, zdaj pa jaz se s tem kozom ne bom več ukvarjala, sem pa rekel, bom pa jaz. In sem jih imel potem nekaj enih 12 koz. Od otroškega navdušenja in želje po stiku z naravo je kmetija počasi iz otroških sanj prerasla v poklic. Žiga razmišlja. Mislim, vse skozi sem vedel, da hočem biti kmeta. Ne? Sam mi doma nimamo skoraj nad zemlje, tako da nismo čisto točno vedeli, kako to bo. Ampak če je volja, se tudi stvari uredijo. Mi ni žal niti sekundo. Pri 17 letih sem nekako začel. Leta 2010 sem oddal tudi prvo zbirno vlogo za svojo kmetijo. Takrat pa vsak let samo še malo povečujemo in zdaj se v bistvu preživljamo samo s kmetijo. Prva letnica, ki jo povezujemo s kmetijo, je 1816. Nekoč malo en hektar veliko kmetijo je z najemom površin povečal in jo razvil skoraj celoti samooskrbno. Lahko rečemo, da je kmetija Kršinar drugačna od drugih. Ja, kmetija je zelo specifična zaradi tega, ker jaz nisem bil obremenjen s preteklostjo. Meni noben doma govoril, tako moraš delati. Jaz se včasih so kaj komentiral, ampak jaz sem po svoje naredil. In naša kmetija je zdaj kar velika. Obdelujemo od 25 do 30 hektarov travnikov in pašnikov, kar je štirikratna velikost poprečne slovenske kmetije. In sem razvil določene sisteme, kjer so živali zadovoljne, in ni treba ogromno enega fizičnega dela. Ker jaz sem več ali manj sam za kmetijo, vse mi oče tudi pomaga, pa Barbara, ampak več ali manj je vse na men in je treba to prilagoditi. Nikoli ni bil vprašanje, kako bomo mi kmetovali. Jaz sem že od začetka bil pristaš ekološkega kmetijstva, ker vem, da se tudi na ekološki način da predela dobro hrano. Mi to hrano doma jemo, zakaj bi drugačno hrano ponudil tudi na trg. Tako da ja, naša kmetija je specifična v več pogledih. Ker nimamo nekega ustaljenega urnika. A ne? Mi ne oddajamo mleka in nam ni treba v petih zjutraj vstati, hvala Bogu, tudi to ne bi šel, to sigurno ne. Sem pač vesel, da je tako, da imamo lahko to čas za družino, da kar gremo, kaj pa delamo, a ne? Takrat je pa treba vedeti, kaj pa košna, pa kaj se spomnat paša rihta, kaj naše živali so vse na paši. Je pa velik dela in takrat je dva meseca treba malo stisniti, pa tudi domači morajo to razumeti, da takrat jaz jih nimam časa, kaj preveč okoli letati, potem pa se da. Ekološka učna kmetija Kršinar se nahaja v srčju Polhograjskih Dolomitov, vsem dobrem znanem izletniškem kraju Katarina nad Ljubljano. Kmetija se od večine slovenskih kmetij razlikuje po tem, da njen sedež leži na 700 metrih nadmorske višine, kar pomeni, da se uvrščajo med gorske višinske kmetije. Ja, mi se nahajamo v bistvu gorsko višinska kmetija. Naše površine, kjer smo zdaj, so na 500 nadmorske višine, pa vse tja do 900 pridemo skoraj. Tako da so pa kar strmi pogoji obdelave. Tako da moraš biti tega navajen, jaz uživam. Jaz nek na ravni ne bi mogel kmetovati. Meni je tukaj gor v hribih super. Je treba je veliko dela dodatnega ročnega, tudi kositi moraš z derezam. Jaz včasih pa za samohodno kosilnico moram dati dereze gor, če ne ni šans, da pokosim. Ampak je to svoj vrsten čar, jaz v tem uživam. Tako da pač nikoli nisem videl težav v tem. Veliko težje je predelati tukaj v hribah kot na ravnin. Te izdelke, ki jih mi predelamo, bi jih mogli po veliko višji ceni prodati, da bi se nam odrajali tako kot tistim na ravnini. Ne. Ampak jaz se nič ne pretežujem. Mi vse izdelke, kar predelamo, brez težav prodamo. Ljudje so prepoznali kvaliteto in zdaj samo do vzdo grejo stvari.
Tako da mi samo uživamo v tem, kar delamo in da so tudi naše stranke zadovoljne. Žiga se je skozi leta kmetovanja pridno učil, danes pa svoje znanje deli dalje. Vrata kmetije so danes na široko odprta vsem, ki jih zanima življenje na kmetiji. Je pa tist, kar je zmeril mene narasla želja po, ne vem, jaz imam zelo rad otroke in sem tudi rekel, moramo zdaj tem mladim predstaviti kmetijstvo. Tako da smo tudi na naši ekološki kmetiji, zdaj ekološka učna kmetija, zato imamo tudi toliko različnih živali na naši kmetiji in v bistvu vsem hodijo k nam šole, vrtci in spoznavajo življenje na kmetiji. Tako, kot je včasih bilo, ker pri nas je res tako, kot je bilo včasih. Mi smo praktično samo skrbna kmetija, imamo različne vrste živali, imamo različne vrste sadja, vse predelamo doma, zelenavo, vso, razen žit nimamo še doma, kar je mogoče tudi ena želja. In pokažemo otrokom, kako je včasih življenje na kmetiji izgledalo. Dnevi na kmetiji so vedno raznoliki, opravila pa se razlikuje tudi na letne čase. Zanimalo nas je, kako izgleda Žigatov dan od trenutka, ko mu zazvoni budilka. Jaz imam to srečo, da včasih sploh alarm ni potreben, ker če imam tak sproščen dan, si nikoli budilke ne naštimam, ker sem le pristaš tega, da se treba zbuditi soncem. Zdaj pa odvisim, kdaj sonce vzide. Včasih me kolegi zafrkavajo, me v osmih kličejo, ja, že vstal. Ja, res včasih tudi v osmih ostanemo, kakor je, ampak je pa res, da te pa noben ne vidi, kaj delaš do ponoči. Jaz včasih, če imam ogromen dela, lahko tudi ob enih grem ponoči ali spat, ampak rabim dosti spanja, da vse to delam. Tako da res ne ostajamo precej zgodaj, takrat, ki ni treba. Potem pa različno. Pri nas je večina živali na paši, tako da polet je treba jeti prekontrolirati živali. V hlevu imamo samo zakunce, pa enih par kost, tako da tiste je treba jeti seveda urediti, pogledati je treba jeti kokošim, ki so tudi na paši, če imajo hrano, vodo, vse te stvari. Da je pa odvisno od sezone. Takrat, ki je košna, je treba jeti kositi, takrat, ki je treba jeti v gost, je treba jeti v gost, tako da je to čist bom rekel, sezonsko prilagodljivo. Je pa naš urnik, jaz sem vesel zato, da je toliko dinamična zadeva. Nikoli se skoraj dneve ne ponavljajo. In jaz čisto v vsakem delu, ki ga je treba na kmetiji, opraviti uživam. Mogoče najmanj v kidanju gnoja, ampak dober, tudi to je treba narediti. V starih stvarih pa res uživam. Tako da mi ni nikoli težko ne sadje obrezovati, ne kositi, ne daru naštemovati, tako da ne morem reči, da v ničemer, mislim, uživam v vseh pogledih.